Danes se nahajamo v Vili Vipavže in tukaj za nama prima še kva? Amarok in danes se bo malo prepustila trasam in vsemu za Amarok Experience. Glede na to, da pada dež, jaz pričakujem, da bo malo blatno, tako da se že veselim, pa na začetku ne smejo pozabiti Auto Delta, hvala za povabilo, zdaj pa pridite z nama. Zdaj smo že šli na Blat Makadam, tam kjer je ta avto v bistvu doma in se je res dober počut. Pod pokravom ima 3-litrski dizelski V6 motor, 10-stopenski samodejni menjalnik, 600 Nm na ora, 240 kvajne od CCA in avto je res lep. In pač tu je prenovljen dizajn in zunaj in noter, noter je res doteran. Tehnološko, tablice, posod oziroma digitalni zasloni. Se tak na hiter je ful težko zbrati vtise, ampak avto je res mora. Mene je presenetila predvsem notranja, zato ker je napram prejšnjema Amaroku. To je v bistvu prav malo luksus, a se ti ne zdi? Ja, konkretno. Tako lepa barva usnja, pa tle še na armaturi je tole usnja, pa lepo dvojni šivi. A itak, zame že veste, da imam rad te velike zaslone, tako da tale pokončen zaslon je bomba. Probamo še Hill Descent. Oh, nice. Kaj pa je to primaš? To pomeni, da se spušča po klancu na vzdol, brez da bi pritiskal na plin ali pa žlajf, se pravi, da sam ravnava hitrost. Če pa daš malo po gasu, gre pa lih malo hitreje. Oh, wow. Kontrolirano, vse kontrolirano. Podvozi oziroma sam štiri kolesni pohon in vse zmeten je res odlično nastavljeno. Načutiš lihkešnih teh manjših grbin, kar je pa večjih je pa normalno, da se avto lih malo bolj premakne. Če bi šel pa z navadnim, pa ne bi daleč prišel. Je pa en problem, ko vzviš en tak avto, kot Amarok. Kaj, jaz sem navajen, da se pač luknem in temu izohibam. In je tu malo deformacije, kako tudi s tem se češ izohibati, pa se ti ni treba. Prva postojanka, mislim, da smo jih še kar konkretno omazali, pa glede na to, da je dež, je zadeva še malo bolj zabavna. Vreme je bilo res ta pravo, oziroma je ta pravo. Bolj avto je res dober. Pač ne moraš vriti. Pismo je. Zmeri, kaj je ta pick-up. Zmeri eno in isto. Ne rabeš ga, ampak v bistvu ga moraš krmeti. Šipka točka. Zelo. Pa moram reči, da... Wow. Tele modri, sploh tale najin, ki ga vozva, je vrhunski spek, to prav. Pa še ti malo peljeva? Ajmo zdaj nekaj pogledati, pa se to vrnemo, pa se zamenjava. No, pa da ga na hiter na zuni pokaževa, ker vmes se ne bomo več kaj dosti ustavljali. Tale ima taka blatna platišča, taka niso serijsko, to jih pač vi pol naredite, tako ka vam paše. Modra barva meni izredno všeč, jaz bi se edin z nebo tega kroma na kljukah pa na ogledalih pa to spremenil v črno, ampak drugač pa overall. Ne, se zdi res dober spek. Zdaj pa gremo nekaj pogledat. Prvi postanek je bil pri domačiji Bizjak. Gospod oziroma lastnik nam je razkazal vinsko klet. Pil danes ne bomo, ker vozimo. Po čem se zna na Hrviško brdo, se pravi najbolj po češnjah po vinu. No, tukaj imajo se pravi češnje, marelce, kaki, pa zdaj so začeli tudi pihe in seveda trte. Mislim, da sem si prav zapomnil, da imajo 50% belih pa 50% rdečih. Teren tukaj v Goriških brtih je precej zahteven, precej kamnit. Tudi tukaj smo vedeli, kaj delajo v bistvu nov vinograd. Je precej skalnat. Če najde tista kamnina, ki se je malo bolj kruš, so ful veseli. Ampak sem imel precej problemov. Znani so predvsem po rebul. Ampak imajo pa seveda tudi druge sorte. Zdaj pa pejmo lih nekaj, malo na en sok, pa malo vode, pol pa Andraž, a si pripravljen? Sem pripravljen in če lahko prva stvar, ki jo lahko povem itak, jaz sem tako srečen, da so vrnili, ne obdržali, ampak vrnili V6 motorje v take avte, zato ker je ni stvari, ki jim bolj špaše kot tole. Zdaj pa gremo malo po asfaltu, pa nas pa čaka še ena degustacija, pol. Pa gremo pa spet na brezpotja. Zdaj, da ne bo kdo rekel, da delava kakšno krivico, ker tudi pri Fordu omenva,
Tale Amarok je v bistvu narejen na isti platformi kot Ranger, tako da spet eno fajn sodelovanje. Meni je čisto všeč, da so se povezali, zato ker lihta prave elemente pobere iz enega in iz drugega in imaš na koncu res en ful fajn produkt. Zdaj pa, že prej je Primož govoril, kako se fajn zadeva pele. Pač jaz lahko to sam še potrdim, pa tudi res materiali v kabini in nasploh občutek. Res super. Sam še manjka kaj, da bi dali zadev kason, pa bi bilo pa sploh top. Zdaj, pri takem novem avtu se spodob, da ima na voljo tudi ene par voznih profilov. Tukaj imamo normal pa eko, ki sta v bistvu za vožno čist po suhem asfaltu in tako. Potem je tow, kar pomeni seveda za vleko prikolice, sploh če vlečete kakšne težje tovore. Pa seveda sliperi, ki pride prav do nas v tem mokrem vremenu, pa seveda tudi tale asfalt na tem koncu, že vsi vemo, da je bolj poledica, kakor ne. Pa imamo pa še mat, pa deep snow, tiste pa pol, ko se podaš na kakšna brezpotja. In v bistvu te vozni profili najbolj zadevajo odzivnost samega menjalnika in pa pogona. Tukaj imamo potem seveda tudi ta kolešček za izbiranje različnih načinov pogona, se pravi najprej imamo čist klasičnega na zadnjem pogon, potem imamo 4A, kar pomeni, da je pač v bistvu čist avtomatsko zadeva vodena, se pravi, da se po potrebi vklaplja tudi spreden pogon, potem imamo 4H, kar pomeni, da je stalni štirkolesni pogon, pa seveda un še ta zadnj z reduktorjem 4L, ki pa v bistvu malo prilagodi razmerje prestav, da lahko tudi kam bolj počas gor splezate, pa si lahko pomagate tudi z zaklepom diferencijala, kar pa pol sploh še pripomore k temu, da pač so terenske sposobnosti tega avta primerne njegovemu izgledu. Jaz moram priznati, da grafike v Amaroku so res nekaj poseben. Ha? In kaj menuješ med temi voznimi nastavitvami, voznimi profili, se ti spiše izriši Amarok na različnih podlagah. Prav hudo, v različnem okolju. In jaz moram reči, Primož to reče, pa je res dobro, ker njega nič ne navduš, kar je digitalnega, tako da... Verjem te. Gospod, kako se vam zdi? Meni je tole prav prima, jaz mislim, da bi si mogel enega pikapa kupati, dale. Pa vi, gospodična? Modar ga. Ja. Imamo oljčni barvi. Jaz sem Tatjana, prvojši Ivana, se uparjamo tudi z degustacijami oljčnega olja. Vsi gremo. Mi ločimo ali zeleno, ali zelo skladično. Pa dupe se vam pogledal. Hvala, vidim. Če je sadržno, ok? Če bo res hudo, imate tukaj vodo, tukaj me javljučni sok, da boste dali to grenkovno proč. Pokažem in bolj nekaj ste vi. Zdaj. Olje smo probali, zdaj pa končno pride na vrsto spet malo bolj take dinamične vožnje oziroma v brezpotih. Zdaj pa Primož kar pokaž, kako zgleda tole tlele spredaj same veje in kamni in tukaj zdaj preizkušamo ta počasen sestop dol. Moram pa reči, da je ta avto zelo pregleden, ful pomagajo te linije gor na haubi. Ker imaš zelo dober občutek, v bistvu, kje je potem rob, kje pa ne in se mi zdi, da je kar simpel tole navigirati. Ovo je pa zdaj senzori piskal. Ja, tle pa lahko še pokažeš, Primož, kamero spodaj. Tako lepo prikazuje ta 360 pogled. Pa lepo gledaš pred sabo, če je kakšna skala, lahko vidiš, glede na to, da so avti pred mano, pa ne moram jih dobro gledati na podlago naprej, tako da kar pomaga tole.
Probala sem že kar nekaj pick-upov, ne? In res je vožno z njimi nekaj posebenega, čez neko drugačno doživetje. Ampak ti pa štima en tak poligon, da ga lahko dejansko sprobaš na vseh podlahah, oziroma skoraj vseh, tu pa tudi nekaj šteje. To je skor bolj zabavno kot sneg. Skor. Skor. Sneg pa nekaj pa res. Evo, končno enkrat za spremembo sva ga pa zdaj oren komazala. Sploh se ga nam dotikal, kam kaj v prasku, pa še jaz bom cel sran, tako da... Wow. Zdaj pa še prav doma. Ta je bila dobra, to bilo. Ampak to je to. Še enkrat hvala Volkswagenu za ta experience. Pa se vidimo v naslednjem. Čau.